Lep pozdrav vsem. Evo, verjetno ste podobno kot jaz, tudi vi vsi, nekako ujeti doma in zdaj tuhtate, kako bi vi vzdrževali ali pa povečevali mišično maso. Brez skrbi, to se da narediti, kako bom pa v naslednjih 10 minutah razložil. Za vas sem sestavil en trening, trening je sestavljen iz 3 delov, iz aktivacije, oziroma ogrevanja, aktivacije in glavnega dela. Zdaj za ogrevanje je v bistvu fajn, da dvignete telesno temperaturo. To lahko naredite na več različnih načinov. Lahko grete na sprehod, lahko grete, ne vem, na kolo, če ga imate doma, na kak orbitrek, oziroma karkoli pač imate doma, sam tok, da dvignete telesno temperaturo, ker s tem preprečite možnost za nastanek poškodb. Ker pa jaz teh stvari žal nimam doma in sem v bistvu ujet samo z rekviziti, kot so rukzak, brisača, elastika, bedro vode in pa moja lastna teža, se bomo ogreli na začetku z 5 vojaškimi poskoki. Vi jih boste naredili 5 do 10, jaz bom naredil 2, sam da vidite oziroma da vam pokažem, kaj so sploh vojaški poskoki. Vojaški poskoki so sestavljeni iz 3 delov, to je skok, skleca in počep, se pravi, gremo. Gremo skok, gremo v skleco in iz sklece v poskok. In ponovno poskok, skleca in iz sklece gor. Ja, zdaj počep, skok in skleca. Zatem gremo v aktivacijo, poznamo aktivacijo, v aktivaciji bomo naredili statično raztegovanje oziroma statično ogrevanje in potem bo mičken dinamični del, se pravi, da bomo ogreli tista področja, ki bomo dejansko uporabljali tudi med treningom. Se pravi, prvo bomo naredili eno vajo, ki se imenuje puppy dog oziroma stack rock naprej, kjer dejansko prsni koš približujemo tle. Ja? V teh položajih, ki jih ravno kar kažem, boste izvajali nekje od 30 sekund po vse do 1 minutke naprej. Naslednja vaja je frog, angleško oziroma slovensko žabica. Tu boste čutili tako rahlo bolečino v preponi. Gre za v bistvu ogrevanje kolkov, da bomo lahko pri počepih šli niže. Se pravi, da bo večja amplituda giba, se pravi, večji range of motion. Potem bomo šli mogoče še kako T-spine. Ponovno za to rokalni del, se pravi, da ogrevamo prsni del hrbtenice. Roke so v opori, smo na kolenih, roka je ena na zatilju in približujete komolec za pestjo. Na to pa pogledamo za komolcem in naredimo izdih. Medenica naj bo čim bolj pri miru, se pravi. Op. To je T-spine rotations oziroma T-spine extension. Ok, potem, zdaj, če nimate take elastike, ko vam bom zdaj pokazal, lahko zamahe oziroma kroženje naredite tudi z navadno metlo. Zdaj, kako boste to naredili, raztegnete elastiko oziroma metlo oziroma pač karkoli imate, lahko tudi kako brisačko naredite in naredite 10 kroženj okoli glave. Zakaj? S tem zelo dobro grejete mišice ramenskega obroča, rotatorno manšeto, to so 4 mišice, ki niso zdaj pomembne. V glavnem naredite približno 10 zamahov. Naredili bomo še počep za ogrevanje. Klasični počep, ne? Kolena so obrjena v smeri stopal oziroma v smeri mezincov, izvedemo zunanjo rotacijo, stabiliziramo trup s tem, da dejansko potisnemo prsni koš navzdol, aktiviramo zadnico, v zgornjem delu giba naredimo vdih in gremo počasi v ekscentrično fazo giba. Ja? Počep. Tisti, ko imate slabšo gibljivost gležno, si lahko podložite pod gležne kako knjigo, copate, da boste povečali range of motion oziroma gibljivost, obseg giba. Okej, imamo še v aktivaciji hip thruster, enonožni, s tem bomo fajn aktivirali našo zadnjico in glute, postavimo nogo v bistvu na tla, stopalo, ena noga je v pravem kotu, imamo pogib kolka in samo dvignemo eno nogo in držimo ponovno 30 sekund, to naredimo z obema nogama, seveda, jaz bom samo za eno pokazal. In še zadnja vaja, izometrija v skleci, izometrija je položaj, kjer se mišična pripoja ne približujeta, se pravi, držimo v konstantno veni pozi, ne, se pravi, aktiviramo ponovno zadnico, zadnica je aktivirana, potisnemo prsni koš navzdol, roke so v opori direkt pod prsnim košem, aktiviramo tudi lat oziroma latissimus dorsi mišico in držimo. Komolci so pod kotom 45 stopinj. Okej, da pa, v bistvu, bi dejansko ohranjali, ali pa da bi vsi tisti, ki ste zelo trenirani, ohranjali mišično maso, ali pa jih celo mogoče povečevali, čeprav to je zelo težko z malo rekviziti, bomo uporabili metodo utrujanja mišičnih vlak. Ta metoda
traja nekje od 60 do 90 sekund ali več, odvisno od vaše treniranosti. Zdaj, pomembno je, da so naše mišice čim dlje časa pod aktivacijo, se pravi, da so mišice čim dlje časa pod tenzijo in da jih dejansko raztegnemo v največji možni kot in v bistvu na to sprostimo. In to more trajati od 60 do 90 sekund ali celo več. In to metodo bomo tudi mi danes uporabljali. Trening je posestavljen iz treh sklopov. Prvi sklop, A sklop, so najtežje vaje, kjer imamo največjo obremenitev za centralno živčni sistem, torej naše možgane. To sta dve vaji, to so počepi in klasični skleci. Potem bomo šli na drugi sklop, ki je malo lažji, torej B sklop, v katerem bomo naredili bolgarske izpadne korake in pa dejansko strešice oziroma potisk telesa v položaju strešice. In v tretjem sklopu se bomo osredotočili samo na izolacijske vaje oziroma vaje, kjer dela manjše število mišic, predvsem v našem primeru zadnja loža in pa biceps. Ker pa seveda nima toliko rekvizitov doma, kot bi pač jih imel v fitnessu, si bom pomagal z rekviziti, kot so rukzak, brisačka, polno vedro vode in v bistvu to je pa načeloma tudi to. Vsako vajo, ki bomo naredili, bom v bistvu pokazal dve ponovitvi, da boste približno videli, v kakšnem tempu oziroma kako se spuščate navzdol v ekscentrično fazo in kako se dvigujete v koncentrično fazo. Okay? Se pravi, začeli bomo s klasičnimi počepi. Moje položaj pri počepih je nekje 45 stopinj stopala, malo širše od boku je moja stoja. Stisnem trup, se pravi, potisnem prsni koš navzdol, aktiviram zadnico, roke potisnem naprej, zaradi proti uteži naredim globok vdih in grem počasi navzdol. V spodnem položaju zadržim in grem gor, aktiviram zadnico in ponovno globok vdih, se spuščamo, zadržimo in gor. To vajo naredite 15 krat, se pravi 15 počepov, vaša ta vaja mora trajati vsaj 90 sekund ali več. Seveda, da boste sploh čutili mišice, pa da boste naredili kakšne mehanske poškodbe na vaše mišice. Ok, druga vaja so klasični skleci. Zdaj, tisti bolj trenirani lahko naredite predizčrpavanje prskih mišic. To naredite z izometrijo, podobno kot sem prej pokazal. To bom tudi zdaj jaz pokazal. Se pravi, na začetku bom nekje 5 sekund držal izometrijo, na to bom začel izvajati sklece. Pri skleci je pomembno, da imamo roke v opori pod prstnim košem, komolce, v rami imamo izvedeno zunanjo rotacijo, kar pomeni, da komolce potistemo rahlo pod kot 45 stopinj. Zadnica je aktivirana, trup je stabilen, se pravi, prstni koš dol potisnemo in gremo. A ja, še širina je pa malo širše od ramen, se pravi, roke imamo v opori širše od ramen. Se pravi, gremo v izometrijo, stiskamo zadnico, prsne mišice in na to začnem izvajati. Hop, in gremo počasi dol, konstantno ohranjam mind-muscle connection, se pravi, z našimi prsnimi mišicami. Zadržimo v spodnjem položaju v stretch poziciji in gor. Se pravi, vedno izvajate polni obseg giba. Druga vaja, oziroma drugi sklop, B sklop vaj, bomo pa sedaj izvali bolgarski spadne korake. Tako vam sama beseda pove, bolgarski spadne koraki izhajajo iz Bolgarije. To je v bistvu en zelo znan trener, jih je izumil za njegove tekmovalce. Zdaj pri bolgarskih spadnih bomo pač uporabili tole vedro. Se pravi, postavimo eno nogo na stol. Druga noga je pokrčena in tista noga, ki je na tleh, v nasprotni nogi imamo vedro. Okay? Teže kot je vedro, teže vam bo normalno. Ne? Se pravi, izvedemo rahel nagib v medenici in gremo navzdol. Se pravi, trup je vedno poravnan z zadnjo desno nogo. Naredimo stretch pozicijo in gor. In gremo ponovno navzdol. Navzdol, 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 zadržimo in hop. Se pravi, vedno izvajajte s kontroliranimi gibi, takrat boste tudi dosegli največji možni učinek, v našem primeru ohranitev mišične mase ali pa tudi delno povečanje mišične mase, sploh pri ljudeh, ki niso tako trenirani. Ok, zdaj gremo pa na naslednjo vajo.
Se pravi, potisk telesa v strešici. Postavimo noge na tale stolček. Bok čim više, malo pokrčimo noge, da izključimo naše mišice zadnje lože in se v bistvu spuščamo na vzdol. Tisti, ki imate to težko, se lahko samo v tem položaju zadržite. Ja, se pravi, opca. To so bili pa potiski v položaju strešice. Zdaj gremo pa še na zadnji sklop vaj. To sta pa dve vaje bolj izolacijske narave. Se pravi, prva vajica bomo naredili kar klasični upogib, prvo predizčrpavanje bicepsa, to je ta mišica, z vedro vode. Mali upogib v kolenih, v kolkih, mali naklon in držimo. In stiskamo biceps. Stiskamo biceps nekje, ne vem, 30 sekund. Dezgam samo 5 sekund in potem zatim grete takoj v upogibe in izteg. Se pravi, naredite izteg, aktivirate naš triceps, na to biceps in gremo v koncentrično fazo giba. Ekscentrično aktiviramo triceps, zadržimo na to biceps in gor. Vedno je pomembno, da izvajamo celotno obseg giba in da aktiviramo mišice v celotnem obsegu giba. Pa da dejansko naredimo kontrakcijo oziroma stisk mišic. In še zadnja vaja, rabili bomo brisačko, se pravi, da bomo malo našo zadnjo ložo aktivirali, to so te mišice zadi. Se uležemo na tla, lopatice so trdno na tleh. Naredili bomo predizčrpavanje zadnje lože, se pravi, da bomo samo izometrijo držali, kar pomeni, da bomo v tem položaju. Prstki so malo dvigeni od podlage, držimo, stiskamo zadnico in nekje po 20-30 sekundah gremo v ekscentrični del giba, se pravi, stegnemo do konca, zadnica je aktivirana, je malo više, zadržimo, raztegnemo in ksep, hop, in ponovno. Počasi aktiviramo, raztegnemo in hop. Ja? Zdaj je super. Da vam je bil trening všeč, da ste se naučili kaj novega. Ne se pozabi prijaviti na e-novičke, ki so spodaj pod temu treningu. Dobivali boste pač redno v bistvu novice povezane s tem, kako ohranjati mišično maso med tem, ko smo doma in pač nimamo na voljo fitnessov. Jaz upam, da ste se kaj novega naučili, pa da se vidimo kmalu. Fajn bote, pa ohranite mišice. Ajde, čau, čau.